Radio Centar. Mali Erik. Mali Erik in Saš Kalendero. Zdravo, Erik tukaj. Živjo. Jaz bi vprašal, koliko stane nastop Saš Kalendero. Sem videl na internetu, da je super ugodno. Je, ne? Ja, jaz bom kmalo rojstni dan. Odlično, pa se bova mogla zmeniti za takrat, a ne? Pa bi rad, da bi Saška pela na mojem rojstnem dnevu. Se pravim, se bova zmenila. Koliko pa stane en nastop? Jaz že imam nekaj našparano. Že imaš, lepo, lepo. Za tebe, Erik, bo prišla zapeti eno pesemca za rojstni dan, prav? Eno samo? Eno samo. Koliko pa to stane? Se pravi, nič. Se bova dogovorila, to bo za presenečenje z naše strani in za svoj rojstni dan, prav? Za ston? Tako, za te bo prišla zapeti eno pesemca za rojstni dan. Pa saj bo dobila tudi košček torte. Ja, odlično. Odlično. Ja, je torta? Seveda je, seveda je. To je pa potem res ugodna ponudba. Tako. Damjan Murko hoče 10 evrov, pa še torto bi rad jedel. Mali Erik, Radio Center.